Spoštovani gostje, dobrodošli na prvi okrogli mizi kluba SMC z naslovom Enakopravnost v zakonski zvezi, samo še korak. Danes mi je veliko veselje, da med nami pozdravim predsednika državnega zbora, dr. Milana Brgleza, tudi podpredsednika SMC, poslanca Združene levice, dr. Tadeja Vatovca, tudi predlagatelja te novele zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, torej gospo Martino Vuk, državno sekretarko na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, gospo Lucevis van der Laan, podpredsednico ALDE in ustanovno članico Liberals for Equality, gospoda Lobnika, torej predstavnika Društvo informacijski center Legebitra in seveda profesor doktorja Cirila Ribičiča. Na tem mestu, če dovolite, bi še posebej izrazil zahvalo za udeležbo nekaterih gostov. Z nami je evropska komisarka, magistra Violeta Bulc, ministri, poslanke in poslanci. Torej, v stranki SMC se je že nekaj časa razvijala ideja, da bi v nekem neformalnem, sproščenem vzdušju razpravljali o aktualnih družbenih dogodkih, problemih, vprašanjih, torej s katerimi se naša družba srečuje. In tole vprašanje, torej s katerim se ukvarjamo danes, je vsekakor aktualno. Kot veste, je odbor za delo, družino, socialne zadeve in invalide 10. februarja z glasovi, torej 11-2, potrdil oziroma spustil naprej v proceduro predlog Združene levice, torej za novelo zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih, s katerimi se na nek način izenačuje položaj istospolnih parov, kar se tiče vprašanj zakonske zveze. Zdaj, mogoče je to trenutek, da naša družba, bomo rekli, stopi v družbo tistih modernih evropskih držav, ki so to področje že primerno uredile. In temu je tudi namenjena torej današnja okrogla miza, da soočimo stališča strokovnjakov, da soočimo stališča ključnih odločevalcev v družbi in k razpravi povabimo tudi predstavnike civilne iniciative. Zdaj, če lahko začnemo morda kar na začetku, kot vemo, to ni prvič, da se Republika Slovenija sooča s temi vprašanji, da se podobna vprašanja odpirajo tudi v razpravah v državnem zboru, pa bi mogoče na tem mestu gospoda Lobnika vprašal, kot predstavnik Legebitre, že dlje časa spremljate torej dogajanje, razvoj na tem področju. Bili ste tudi aktivni nekaj let nazaj, ko je bila kampanja za družinski zakonik. Pa če mogoče lahko na kratko orišete. Najlepša hvala za povabilo organizatorju današnje okrogle mize. Za nami je intenziven in zelo pomemben teden. To, kar smo doživeli ob razpravi v državnem zboru na pristojnem odboru, nam vsem vliva optimizem in nas obdaja z zelo pozitivnimi občutki. Zgodovina prizadevanj za enakopravnost na tem področju pa je tako dolga, da bom v tem preletu šel v obdobje, to sem ravno sam seveda večkrat ugotovil, ki se začelo leta 1989. Sam se s problematiko ukvarjam od leta 1998 dalje, še pred tem in sem vesel, da je z nami tudi kolegica Nataša Sukič iz Škoce Lela, so to počeli drugi. Skratka, gibanje za enakopravnost gejev in lezbik v Sloveniji je lansko leto praznovalo 30. obletnico. In zdi se mi, da sedaj vstopamo v neko novo obdobje. Ključni premiki so se začeli novembra 1994, ko se je v Sloveniji prvič pojavila pobuda, naslovljena na MDDSZ takratni, in sicer o tem, da bi v okviru zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih prav tako uredili položaj skupnosti, ki jih sestavljajo pari istega spola. Žal je bila zavrnjena, kakor tudi kasneje leta 1997, in še enega akterja iz tistega časa imam čast pozdraviti med nami, Tone Bricman, je skupaj z aktivistko Tatjano Grajf sedel v takratni komisiji na ministrstvu in sodeloval pri teh naporih. Njihov pomemben dosežek je bil, da je bila ta tema v slovenskem političnem prostoru prepoznana in se je potem v nadaljnem obdobju razvijala.
Sam sem se aktivno začel udeleževati tega procesa v obdobju 2001, v času, ko je resor vodil minister Dimovski. Sem bil član delovne skupine na tem ministrstvu, skupaj z Alenko Kovščo in z ostalimi kolegicami, kolegi, aktivistkami in aktivisti, smo pripravljali tako imenovan zakon o partnerski skupnosti. Ob tem je potekala živahna razprava v medijih in v javnosti. Poskušali smo seveda razložiti čim več vsakdanjih situacij, ki na nek način argumentirajo potrebe, ki jih državljani v teh situacijah imajo. Zakon je bil predstavljen v parlamentu v obliki prvega branja leta 2004 in takrat smo tudi prvič doživeli tako imenovano izkušnjo retorike referenduma. Takratna, mislim, da vladna stranka SLS zakona ni podpirala in zato ni doživel nadaljnjih branj. In na predlog takratnega predsednika državnega zbora, gospoda Boruta Pahora, sva s kolegico Natašo seveda prvič pristala, da se zadeva spet odloži. To je bilo leta 2004. V mandatu 2004-2008 smo v Sloveniji dobili zakon o registrirani partnerski skupnosti. To je bil prvi zakonodajni korak na tem področju, vendar smo nevladne organizacije, aktivistke in aktivisti opozarjali na njegove pomanjkljivosti, ki so se potrdile v nadaljnjih letih njegove uporabe. Od tod tudi ustavne odločbe, ki na nek način korigirajo neke očitne nepravičnosti, tista o dedovanju je bila pravzaprav nebo opijoča. Tako da smo ta zakon sprejeli z nekako grenko kislo izkušnjo, pa vendarle kot en napor, da se napredek na tem področju dogaja. Ravno zato je bilo za nas leto 2008 nova vladna koalicija, novi sogovorniki, pomembno, ker se je začela razprava o novem družinskem zakoniku. Takrat je Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve začelo pripravljati temeljito reformo družinske zakonodaje in del te rešitve je bila tudi novejša oblika reševanja položaja parov istega spola. Takrat je prišlo do najintenzivnejše javne razprave. Vemo, da je ta zakon doživel rekordno število ur na pristojnem matičnem odboru, mislim, da 80 ur, do zelo, bi rekli, intenzivne, skoraj da strastne razprave, do različnih argumentov strani nasprotnikov. Zakon ni uspel napredovati po letu te razprave, zato se je vlada takrat odločila, da na nek način zniža nivo pravic, ki jih je takrat omogočal ta predlog in s tako imenovanim kompromisnim predlogom ta zakon sprejme. Točka kompromisa je bila v tem, da se je v zakonu preprečila možnost kandidiranja za skupno posvojitev, vendar to nasprotnikov ni nikakor ustavilo, da niso zakona v celoti z vsemi spremembami na družinskem zakonodajnem področju pač postavili na referendum. Verjetno se pa zdaj že spomnite, zdaj smo že vedno bliže časovno, da je bila dilema, ali je tak referendum sploh dopusten ali ne. Ustavno sodišče ga je potem dopustilo in znašli smo se v kampanji, v kateri smo se v zelo velikem številu pravzaprav trudili slovenski javnosti predstaviti vse prednosti tega zakona, imeli pa smo, če smem tako reči, en velik problem. Zakon je imel 300 členov in veliko različnih tematik, o katerih je bilo mogoče sprožati različne dvome, bojazni in strahove. No, to je bil tudi glavni izziv tega procesa. Namreč nasprotna stran je precej konsistentno sprožala ta vidik vprašanj. Dvome, strahove. Skušali smo z enim umirjenim dialogom, seveda odgovarjati na vse protiargumente, razločevati pol resnice od neresnic in tako naprej. In rezultat tega našega skupnega dela je bil, da je 16,1% volilnih upravičencev odločilo, da se zakon ne uveljavi. Medtem, ko je nekaj manj kot 15% volilnih upravičencev izkazalo voljo,
to je bilo 227 tisoč ljudi, da bi ta zakon postal realnost. V procentih je to takrat pomenilo 55 proti 45% volivcev, ki so oddali glas, kljub temu, da smo po javnomnenjskih raziskavah večjih agencij, ki so nekako referenca na tem področju, beležili 60% javnomnenjsko podporo zakonu. V letu, ki je sledilo, seveda ni bilo novih zakonskih predlogov, niti mu druga vlada Janeza Janše oziroma minister Vizjak niso bili naklonjeni, tako da smo v nekem smislu čakali tudi v nevladnih organizacijah, da se bodo na oblast spet vrnili sogovorniki, ki želijo, verjamejo v to zgodbo o enakopravnosti. In tako smo v letu 2013 ponovno začeli dialog s Ministrstvom za delo in socialno zadevo. Nastajal je ponovno zakon o partnerski skupnosti in seveda dilema o tem, kako ali rešuje zgolj vprašanja ekonomskih in socialnih pravic in še naprej ohranja simbolno razlikovanje, ali pa v bistvu morda dejansko najti neko rešitev, ki nas bo v tem času pa že pripeljala obok veliko evropskim državam, ki so v mestnem času na tem področju izrazito napredovale. Tako nas je pozno jeseni oziroma sredi zime zelo pozitivno presenetil predlog Združene levice, predlog novele, ki je na zelo, če smem reči, eleganten, enostaven način zadel bistvo te problematike. Mi zakon, kot veste, ne, podpiramo to novelo in z velikim pravzaprav veseljem smo sprejeli rezultat torkove razprave in se v tem priliki seveda v imenu vseh, ki si za to prizadevamo, zahvaljujem vsem, ki ste pripomogli, prispevali, sodelovali v razpravi, da je ta premik in napovedi, ki smo jim sedaj priča, pravzaprav uspel. Mislim, da lahko s takšno rešitvijo v Sloveniji rešimo konkretna življenjska vprašanja, s katerimi se pari istega spola srečujejo, kakor tudi enkrat zdaj, tako kot podobno druge evropske države, simbolno izrečemo to, da tudi v naši državi spolna usmerjenost ni in ne sme biti okoliščina kakršnekoli drugačne obravnave kogarkoli. Najlepša hvala za tale vpogled v zgodovinski razvoj. Zdaj, da popestrimo tole okroglo mizo, bomo šli tudi preko jezikovnih barier. Our next speaker, Ms. van der Laan. Now, you come from the Netherlands. On Monday, you chair the round table, Marriage Equality Experiences from Three European Countries, organized by Društvo Informacijski centar Legebitra, where you hosted three ambassadors from the United Kingdom, the Netherlands, and France. Now, would you be so kind as to share with us a short summary of that round table, and maybe give us also your views on, and your opinion, how the Netherlands dealt with this marriage equality issue. And before you start, I must apologize in the name of Ms. van der Laan. She has to leave earlier because she has other appointments. So if any of you have any questions, maybe it would be best if you ask Ms. van der Laan before she leaves. Tako da pač, ker bo gospa van der Laan morala predčasno oditi zaradi drugih obveznosti, predlagam, da morda, če ima kdo za njo kakršnokoli vprašanje, to vprašanje postavi kar potem, ko bo gospa van der Laan torej predstavila svoje stališče in pa poglede na ta vprašanja. Ms. van der Laan. Hvala lepa, and I have to apologize for speaking English. Zelo malo govorim slovensko, je zelo težko. I'm learning, but it's going very slowly. And I want to thank you all for inviting me. And I'm very impressed that on a Friday night, without any beer on the table, people are coming here to discuss politics. So I think the future of the country is going to be fine. And I'm also very impressed that this issue is going forward so fast, because it's not something I think anyone expected to be happening, and compliments for the amendment. And I think it's really a great sign that this government is willing to take good ideas from anywhere where it comes and to move that forward. So I'm very, very optimistic about Slovenia. The
I thought what was very interesting about the seminar we did on Monday is we had the Netherlands, which was the first to open marriage to same-sex couples. We had the United Kingdom, which was the most recent, I won't say the last, but the most recent one. And France is consistently rated as the best on equality issues. And it's very nice because they call it le mariage pour tous, marriage for everyone. And that I think is a wonderful way to say it. We call it marriage equality. Some people call it gay marriage, but it's strange. It's not a separate marriage for gay people. We don't have like Jewish marriage or black marriage or red-haired people marriage. It's just equality. Anybody can get married. And I think one of the interesting things is that it happened so long ago in Holland, well, 2001, that we don't even think about it anymore. It becomes a very natural part of your society, and it to such an extent that when I meet someone and I say, "Are you married?" You can even ask, "Are you married to a man or are you married to a woman?" Because it can be anything, and we're getting used to saying his husband or her wife, which is something that in the beginning you really have to get used to, and especially of course in the big cities. You know, kids have all kinds of parents, you know, one father, two fathers and a mother. And sadly, some kids have only one parent for whatever reason, but we call them mosaic families. And so it's all become very much a part of society. I think the interesting thing that I learned from the seminar is that while the discussion is going on, some of the support for equality goes down, but after the law has been adopted, it goes up again. And that, I think, is a very interesting thing that you see, that it simply becomes an accepted part of society. And I remember at the end, Mia, you asked the question, so did, you know, the world end and did things go terribly wrong in your society, as, you know, some people predict when you introduce this. And the British ambassador said, "Did things go wrong after we abolished the death penalty? Did things go wrong after we gave women the right to vote?" Know, these are just steps that are progress, and of course there will always be those who want to keep things the way they are, but it's simply part of going forward. And there are two, I think, strategic things. I'm a politician by hobby, so I can't resist saying this, why I think it's so important that this happens now. The first is that we could really do with a bit of good news coming from Slovenia. You know, I love this country, I think it's great, but the international news about Slovenia is that the economy is still not completely fixed, and that you have elections every year, and so it would be quite nice to have something like this saying, wow, you know, these Slovenes are really doing something progressive. And the other thing is, and this was interesting, there were two ambassadors from the East visiting. Montenegro was at the seminar, and I think the Albanian ambassador. And I said, that's interesting, because I don't, you know, view Montenegro and Albania as very progressive societies going forward towards equality. And they said, you know what it is? To us, Slovenia is like Switzerland. When the Slovenians are always first, and they always take the right decisions, and they have they are the good example. So when the Slovenians are doing this, then it kind of tells the rest of us to, you know, get our act together and to move forward. And so I thought that was really nice as well, that it can be an inspiration to the region. And I think one of the interesting things we've seen is that, sadly, we know there's a lot of homophobia still in the world. And when at least you fix the law, you give a signal that treating people differently because of their sexual orientation is no longer acceptable. It's not going to stop homophobia, sadly. We know that's the way it is. Just like giving women the right to vote didn't stop sexism, and there's still a lot of discrimination against women. But that doesn't mean you shouldn't do it. I think it's simply a step forward, and it's very nice now in the Netherlands. You know, we have gay mayors, we have gay ministers, and it's simply so much a part of the. It's still a thing. You know, people will say, you know, he's gay. You don't go around saying, oh, he's heterosexual, because obviously it's still an exception, but it's there, and the role models are important. It's important for young people to be able to come out of the closet, to not be afraid of who they are, to not be ashamed of who they are. It takes away an excuse of people to bully young people, to intimidate them. So I think we are on the right path, but we're not, obviously not there yet, but the law is an important first step. I hope that's helpful. Thank you.
so kakšna vprašanja, lahko tudi v slovenščini, bo poskrbljeno za prevod v angleščini. Well, I guess your presentation was good enough, so there aren't any questions right now. Thank you very much for the invitation. Good luck with moving forward. This was just the first step, of course, the vote in the committee, and I look forward to many more great progressive developments, and thank you for letting me be a small part of it. Thank you for joining us. No, če nadaljujemo z našimi sogovorniki, dr. Vatovec, vi ste bili prvo podpisani predlagatelj novele, ki jo je vložila Združena levica, torej novele, s katerim se pravice z pravnega vidika, ekonomskega, socialnega, istospolnih parov, skupnosti, na nek način lahko izenačujejo, sedaj kasneje tudi s tem, kar mi sedaj razumemo, oziroma zakonodaja smatra, kot je zakonska zveza. Torej rešitev, kot je gospod Lobnik rekel, je na nek način dokaj enostavna. Ste mogoče pričakovali, ko ste vložili ta predlog novele na tako podporo na odboru, pa mogoče kako vidite ta vaš predlog, da kakšno podporo bo doživel v nadaljevanju? Ja, ta predlog je na nek način bil drzen po svoje, sicer po vsebini je zelo podoben tistemu, ki je bil na nek način prvi predlog, ki se je zgodil v Sloveniji, se pravi leta 97, ko je bila podobna rešitev predlagana. Na nek način smo ga obudili, brez kakšnih večjih pričakovanj, vemo, da je samo vprašanje še vedno pereče, tudi odzivi so različni, tako da nismo imeli teh pričakovanj, kako bo šlo na odboru. Se nam pa je zdela to tema, ki je vsekakor potrebno, mislim, da na nek način v tem času, v 21. stoletju, leta 2015 oziroma 2014, ko smo vložili novelo, vprašanje, ki bi moralo biti zaključeno. Nismo se spraševali o podpori, definitivno je bilo potrebno razmišljati o tem, kako stvar spraviti skozi. Predvsem pomembno je bilo pa na tej točki, da smo z tem argumentom in tudi z odzivi javnosti, z odzivi civilne družbe na nek način uspeli doseči to, da se je neka opozicijska novela dobila podporo v vladni koaliciji, na nek način poenotila celotno civilno družbo, ki se ukvarja s tem vprašanjem. In mislim, da je to tudi en od tistih korakov, ki je prispeval k temu, da je na odboru v torek pravzaprav prišlo do take velike podpore te noveli. Ker na nek način smo pokazali ne samo, da je tehnična rešitev dobra, zaradi tega, ker dejansko uveljavlja 14. člen ustave, se pravi enakost pred zakonom, to, kar smo zdaj slišali, ni nobene osnove ni za to, da bi govorili o gejevskih porokah ali pa kakorkoli. Govoriti moramo o nekih institutih, ki jih imamo, ki so enaki za vse. Se pravi, govoriti o poroki, mislim, da je to ta vzvod oziroma ta rešitev, kot smo jo predlagali, tista, ki je na nek način tudi prepričala, ker ne gre za nek ločen zakon, ki ureja neke ločene pravice, ki so pravzaprav enake, ampak gre za dejansko uresničevanje nekih načel, tudi demokracije, če naj tako rečem. Tako da mislim, da so to te glavne točke, na katerih se je uspelo poenotiti širšo javnost, tudi politično, in doseči ta uspeh na tem odboru, ki pa je seveda šele prvi uspeh v tem procesu doseganja te zmage, no, če naj tako poimenujem. Hvala lepa. Zdaj pa, če nadaljujemo kar pri pristojnem ministrstvu, torej državna sekretarka, magistra Vuk, kako pa vi gledate na to stvar? Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve in enake možnosti je pripravljalo zakon o partnerskih skupnostih. Zdaj, zakaj ravno zakon o partnerskih skupnostih? Oziroma, kako vi ocenjujete, da bo ta predlog novele tudi prav tako šel naprej? V čem je razlika? Ja, lep pozdrav vsem tudi z moje strani. Zdaj slišimo zadnje čase ali pa zadnje tedne, da tako in tako je bil to skriti plan in vsi skriti dogovori za to, da bo zadeva na koncu speljana. Ne? Tako da, kar se ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti tiče, smo veseli. Pa je zdaj to skriti plan ali je čisto naključje, če bo zadeva uspešno zaključena, če bo zakon sprejet in začel veljati, potem smo pač končno dosegli to, česar prej nismo mogli toliko let in kar smo hoteli doseči po stopnicah. Zdaj, če sem zelo direktna, na podlagi tiste izkušnje s sprejemanjem družinskega zakonika, samim celim postopkom zakonodajni in potem
z referendumom, torej kako se je zadeva zaključila, da je bil končni rezultat še vedno samo zakon o registraciji istospolnih partnerskih skupnosti. Smo se na ministrstvu odločili že v prejšnji vladi, da je verjetno veliko večja možnost, da bo sprejet zakon o partnerski skupnosti, ki bo izenačeval torej istospolna partnerstva z zakonsko zvezo, simbolno je pa res, da bi bil poimenovan drugače, vendar sam akt sklepanja te partnerske skupnosti bi bil popolnoma enak kot sklepanje zakonske zveze, isti pravilnik bi veljal v isti register, bi se upisali in tako naprej, isti postopek, isti ta slavnostni obred in tako naprej, tako da edino, na kar, edino, ne, pač kar je zakon izuzel in je rekel, da ne posega pač v ureditev glede posvojitev in glede oploditve z biomedicinsko pomočjo. To je bil preprosto kompromis, za katerega smo dobili podporo v vladi, da bi zakon lahko šel naprej, tako v pretekli kot zdajšnji, in kjer smo dobili pač odzive, da bi tudi, da obstaja možnost, da bi bil sprejet v državnem zboru. To je bil edini razlog, zakaj nismo šli že s tako novelo ali pa s tako rešitvijo, ali pa zakaj nismo šli z novim ali pa ponovno z enakim, kot je bila tista čist prva varianta, družinskim zakonikom. Samo to je bil razlog, ker pač rabiš na koncu vseeno 46 glasov, pa zakon se mora uveljaviti, da lahko se začne uporabljati. Če nadaljujemo pri vas, dr. Ribičič, kot smo že rekli na odboru, je bila novela potrjena. Kakšne pa so morebitne pasti, ki lahko sedaj čakajo ta predlog, torej do plenarnega zasedanja v marcu? Vsi se tudi spomnimo izkušenj nekaj let nazaj v povezavi s družinskim zakonikom. Kakšne pa so pasti z vidika zakonodajnega postopka ali morebitnih kasnejših, naj si bo referendumskih postopkov, upoštevajoč spremembe referendumske zakonodaje, ki lahko ta predlog novele doletijo v primeru, da bo, ko bo potrjena v državnem zboru? Hvala lepa, dr. Brezovar, za povabilo in za besedo. Meni se je prejšnji teden rodila vnukinja, to je sicer drug vnuk, ampak prva vnukinja. In ko sem vprašal svojo snaho, ki je tudi pravnica, kako je bilo, ne, ko je celo noč rojevala, je rekla, zelo pestro. In tako pestro in še bolj pestro bo v državnem zboru tukaj le za tole zaveso in rojstvo tega zakona bo odmevalo ne samo do Črne gore, ampak mislim, da tudi kar do Nizozemske. Seveda, realno ustaviti ta zakon ni enostavno, ne? Če ga predlaga opozicijska stranka in vse stranke koalicije podprejo, potem je malo možnosti za uspeh. Ampak poskusov bo pa veliko in to ne samo tistih, ki so zapisani kot možnost v poslovniku, ampak tudi drugih z zunaj parlamentarnim pritiskom, z demonstracijami in z raznimi očitki. Ne mislim, da bi glavni problem bilo tisto, kar se lahko zgodi vse v parlamentu, se pravi zavlačevanje z razpravami, z obrazložitvami glasu, z odhajanjem iz celih skupin, iz dvorane državnega zbora, zato da bi se povzročila nesklepčnost, to tako imenovana obstrukcija. Mislim tudi na druge načine. Zdaj, gotovo bodo predlagatelji slišali, da to, kar predlagajo, ni v skladu z ustavo, tudi ne stališči ustavnega sodišča, da je vendar ustavno sodišče se omejilo na ožje področje, vendar pri tem nimajo kakšnih realnih možnosti za uspeh.
Zakaj ne? Zato, ker ustava je jasna, ne, v 14. členu, če bi odmislili druge člene. In tudi prvi ustave 14. člena, ki prepoveduje diskriminacijo. Pa če odmislimo to, da je Slovenija med samo 18 držav v Evropi, ki so ratificirale protokol številka 12 o splošni prepovedi diskriminacije. Ampak če vse to odmislimo in samo vzamemo drugi odstavek 14. člena, ki pravi, vsi so pred zakonom enaki, potem vidimo, da bo težko očitati takemu zakonu, da je protiustaven. Imamo po zakonu še en člen, to je peti odstavek 15. člena, ki je meni najbolj všeč od vseh. In sicer pravi približno tako, da se nihče, ki hoče omejevati človekove pravice, ne more sklicevati na to ustavo. Ta ustava je lahko podlaga za širjenje pravic, ne more biti pa podlaga za zoževanje tistih pravic, ki so določene z drugimi akti. In ta zakon bo eden takšen drugi akt. Očitali bojo predlagateljem, da je to, kar predlagajo, da ni v skladu z voljo ljudi. Tukaj bi rad malo dopolnil ta pogled na izide referenduma o družinskem zakoniku. Res je bilo nekaj na 54% ljudi od tistih, ki so prišli na referendum, ki so glasovali proti. Sam, če pogledamo, koliko je bilo to od vseh volivcev, jih je bilo nekaj nad 16%, manj kot 17%. Celo nekaj manj, kot se jih je enkrat opredelilo za večinski volivni sistem pred dolgimi leti. Tako da je treba tudi z tega vidika relativizirati. Zakaj je to zdaj celo postalo ustavno-pravno zelo pomembno vprašanje? Zato, ker seveda po novih pravilih, ki veljajo od leta 1913 v Sloveniji od spremembe ustave, ki se nanaša na zakonodajni referendum, seveda družinski zakon ne bi padel, ker v tem primeru mora biti najprej večina od tistih, ki pridejo na referendum proti, mora biti pa najmanj 20% od vseh volivnih upravičencev proti. Ne, druga stvar, ki jo bojo učitelj, pač da bodo sprožili postopek pred ustavnim sodiščem, o tem sem že nekaj rekel, ampak ustava je med drugim določila še nekaj novega. Vi veste, da te omejitve referenduma, ki so bile sprejete, jaz sem sodeloval v tisti skupini, niso ravno popularne in so nekatere od njih tudi pretirane. Ampak ta zadnja alineja, ki našteva, kakšen referendum ne more biti razpisan, pa se mi zdi, da je prepričljiva. Ne more biti referenduma proti nekemu zakonu, ki odpravlja protiustavnost glede človekovih pravic in svoboščin, ali drugo protiustavnost. Mislim, da sem kar natančno citiral to določbo. Tako da referendum tudi z tega vidika ni mogoče oziroma ni mogoče pričakovati od ustavnega sodišča, da bi dovolilo referendum o takšnem zakonu. Opozoril bi še na eno stvar. Očitali bodo temu zakonu, da ni v skladu z vrednotami, z moralnimi vrednotami, z evropskimi izročili in podobno. Tudi tukaj je možno dati zelo enostavne in jasne odgovore. Prvi odgovor zadeva, če pogledamo, kaj se dogaja v okviru Sveta Evrope, je povsem jasna usmeritev Evropske konvencije za človekove pravice in Evropskega sodišča za človekove pravice, da je tisto, kar določa konvencija, minimalni standard. Se pravi, da vsaka država lahko, zelo podobno je to določeno, kot je to podoločeno v naši ustavi, se pravi, vsaka država lahko razširi pravice svojih ljudi. Ko gre za razmerja med posameznikom in državo, je ne samo možno, ampak je zaželeno, da uveljavlja širše standarde, kot so določeni v Evropski konvenciji. Potem je še možen ugovor glede Evropske unije, ampak tudi ta ugovor ni prepričljiv. Namreč moramo povedati, da
če gledamo listino Evropske unije o temeljnih pravicah, da tako prepoveduje diskriminacijo, našteva izrecno med okoliščinami, ki ne smejo biti podlaga za diskriminacijo, tudi spolno usmerjenost. Prav tukaj je naredila korak naprej od naše ustave in od Evropske konvencije za človekove pravice. To ne pomeni, da po naši ustavi ali pa da po Evropski konvenciji ni prepovedana diskriminacija glede na spolno usmeritev, ker en in drug dokument govori o tem, da tudi druge osebne okoliščine ne smejo biti podlaga za diskriminacijo. Najkrajše, mislim, da bo zelo pestro in burno, ampak upam se napovedati, da bo rezultat takšen, da bo ta zakon sprejet. Hvala lepa. Gospod predsednik, dr. Brglez, kot podpredsednik SMC, stranke, ki je prispevala 7 glasov na odboru, kako vi ocenjujete ta predlog? Kakšno je stališče? Ja, glede na to, kaj je bilo predhodno povedano, kako bo še zelo pestro v parlamentu, bom predhodno začel z enim vidikom. Ne? In to je, ja, zelo redko govorim, kadar sem v parlamentu. Zdaj imam enkrat edinstveno priložnost, da izrazim stališče SMC-ja do tega vprašanja. Stališče SMC-ja do tega vprašanja se je kar nekaj časa vsaj v poslanski skupini oblikovalo, tako da je bilo na koncu dokončno oblikovano in šele takrat, ko je bilo dokončno oblikovano, je bilo tudi jasno, da bo seveda predlog šel skozi odbor najprej in seveda s tem v bistvu pač nastopil samo zakonodajno pot. Glede na to, da gre za skrajšen postopek, nam sledi samo še plenarno zasedanje. Do takrat se seveda lahko marsikaj zgodi, bodi si v zvezi s tem zakonom, bodi si s čem drugim, kar lahko tako ali drugače zmoti sam normalen tek. Ampak tisto, kar je važno tisto osnovno izhodišče, ki ga je SMC imel, ko je sploh začel svojo politično pot, in to je vztrajanje pri pravni državi. In vztrajanje pri pravni državi je bilo tudi vedno vztrajanje pri človekovih pravicah. In tudi takrat, ko smo bili izvani, na kakšen način naj se opredelimo do tega vprašanja, smo vedno uporabljali 12. protokol kot isto izhodišče. Žal je pa v Sloveniji tako, da se te zadeve v pravnem redu ne uporabljajo tako, kot so hierarhično zgrajene v našem ustavnem redu in je potrebno zaradi tega spreminjati samo zakonodajo. Sama zakonodaja, to, kar se zdaj predlaga, je elegantna rešitev, je majhen poseg, nomotehnično gledano, utemeljen seveda na tem, da je pač ustavno sodišče razsodilo v zadevah in je pač s tem utemeljena tudi samega skrajšanega postopka. In ja, ima par elegantnih zadev, zaradi tega se je bilo še mogoče toliko laže zanj odločiti. Vsekakor pa ključno je, da izenačuje vse pravice in to ta nediskriminacija tudi na osnovi spolne orientacije je tista ključna zadeva, elegantna stvar, ki je niti nikjer skoraj da dosledno ne omenja, ampak jo rešuje na način, da, no, rekel bom, zelo eleganten način. Vsekakor je bilo nekaj razprave, normalno, tudi v poslanski skupini so ljudje, ki lahko mislijo drugače, ampak vsekakor to ne vpliva na to, da stranka kot taka in tudi poslanska skupina tega zakona ne bi podprla tudi na plenarnem zasedanju, ko bo pač potrebno stisniti prst na gumb v pravem trenutku. Seveda pa moramo do tja priti. In do tja pač je postopkovno možno res nekaj zadev, vendar pa tega dejstva, da se bo to v parlamentu zgodilo, razen če se parlament takrat razpusti, skoraj da ni. Hvala, dr. Brglez, in hvala ostalim za uvodna pojasnila in stališča. Sedaj pa bi iz uvodnega dela prišli na razpravo, zato vljudno vabljeni, da našim gostom postavite
morebitna vprašanja, izrazite svoje stališče. Imamo kakšne kandidate. En dober večer. Moje ime je Borut. Na začetku bi pozdravil zgodbo, ki se je pred kratkim zgodila v parlamentu, se pravi zgodba, ki je neko nadaljevanje prizadevanj, ki smo jih okoli družinskega zakonika zelo močno vlagali v ustvarjanje neke bolj enake Slovenije. Zgodba o te novele družinskega zakonika pa čaka najprej pot v parlamentu. In če na hitro preskočim recimo odločanje v parlamentu, odločanje državnega sveta, mora biti veto, in gremo na tako imani, rečemo temu worst case scenario, imamo zahtevo za razpis referenduma, ki jo podpre zadostno število volivcev. Ali so parlamentarne stranke, SMC in tudi ostale, pripravljene temu referendumu nasprotovati na samem ustavnem sodišču? Se pravi, z drugim vprašanjem, ali je ta zavezanost temu, da se ta novela zakona pripele do uresničitve, taka, da se, če rečemo temu po domač, gre do konca. Hvala lepa. Doktor Brglez, boste vi začeli? Ja, kot predstavnik največje stranke lahko samo rečem, da seveda podpora temu zakonu oziroma tej noveli je bila mišljena stališča slovenske ustave in seveda, če bo ustavni spor sprožen glede tega vprašanja, bomo pri tem ustavnem sporu seveda na strani tistih, ki bo zagovarjali, da tukaj ni to ustavno sporno. Glede na to, da se je ta novela vložila in da je pravzaprav neka zahteva, da se to spelje do konca postopka, mislim, da je tu potrebno v takem worst case scenariju, kot je bilo določeno, definitivno zagovarjati to, kar je že dr. Ribičič prepovedal. Ustava je tudi glede tega relativno jasna. Gre za človekove pravice, za spremembe, ki se vežejo na uresničevanje in širjenje človekovih pravic, tako da mislim, da vsakršen ustavni postopek, kar se tega tiče, ne bi bil pravičen in bi ga seveda morali preprečiti, zato ker ni, mislim, da bi ravno taka ustavna presoja bila protiustavna že samo v sebi, ker je neka kontradikcija že v štartu. Ja, če sem jaz zdaj tukaj kot predstavnica socialnih demokratov, lahko rečem, da socialni demokrati absolutno podpiramo to novelo zakona. Tudi ukolikor bi slučajno res ustavno sodišče dovolilo ta izvedbo tega referenduma, ne samo, da bomo pač na strani tistih, ki bomo rekli, obkrožite za ta zakon, ampak bomo tudi zelo aktivno sodelovali v sami referendumski kampanji, tako kot smo tudi takrat, ko se je šlo za sprejem, torej odločanje o družinskem zakoniku, tako da absolutno 100% podpora tudi vseh 6 glasov na vseh glasovanjih je zagotovljenih. Tu zdaj govorite, da je pač samo stvar ustavnega sodišča in da je protiustavno, kar je bilo že v predhodnem primeru, ne? Se ustava med tem ni spremenila. Spremenila se pa referendumska zakonodaja, ki, kot je povedal dr. Ribičič, jasno, eksplicitno navaja, da referendum o človekovih pravicah ni mogoč, kajti predstavljamo si, če bi v Združenih državah Amerike bil referendum o recimo afroameriški manjšini, vemo, da bi bil recimo lahko uzakonjen apartheid. Ne? Tako da to so resna vprašanja in mislim, da je referendumska zakonodaja šla tu korak naprej, ne samo kar se tiče praga, ampak tudi kar se tiče te določbe in zakaj pravzaprav se ne bi torej najprej v prvi fazi sklicevali kar lepo na referendumsko zakonodajo in šele v drugem koraku potem, če bi se tam izsiljevalo z ustavnimi spori. Ne vem, ni mi jasno tole, zakaj bi to kar preskočili. Saj to je protizakonito zahtevati referendum o človekovih pravicah ta trenutek, ne samo protiustavno, če se ne motim. Mislim, nisem pravnica, ampak tako mi to zveni. Hvala lepa, gospa Sukič. Mislim, da je najbolj primerno, točno tako dr. Ribičič, da vi odgovorite na tole vprašanje. Ja, res se je delovno govorilo o spremembi referendumske zakonodaje, ampak šlo je za ustavno spremembo. Ne? Se pravi, v ustavi je bila spremenjena določba, ki se nanaša na zakonodajni referendum, v kateri sem
prej govoril, tako da imamo zdaj pač v ustavi zapisano to, kar je bilo že povdarjeno, da naj večina ne bi odločala o odpravi protiustavnosti, ki zadeva pravice in svoboščine in drugi protiustavnosti. Sicer pa večkrat v teoriji srečamo tudi stališče, ki mislim, da je zelo prepričljivo, da naj večina ne odloča o pravicah manjšin, zlasti ne, bi rekel, ranljivih manjšinskih narodnih skupnosti. Ampak tisto, zaradi česar je bilo vredno, da sem se še enkrat oglasil, je morda to, ker sem hotel prej že na nek način povedati, pa bi zdaj bolj jasno rad izrazil, da ne bi smel... to je skratka, to, kar sem zdaj povedal, je razlog za to, da ne bi bilo referenduma. Ne, ne strah pred ljudsko voljo. Ne? Ker dva argumenta sta, da bi referendum danes izpadel drugačen. En argument je seveda to, da se zdaj terja strožja večina, ampak drug argument je pa to, da se spreminja pogled na to vprašanje v javnosti. Tisto, kar je danes mogoče, še pred 3, 4, 5 leti ni bilo mogoče. In zdelo se je, jaz sem bil tudi med tistimi, ki smo tako gledali, da bo možno priti do tega, kar ureja ta zakon, šele skozi dolgo obdobje počasnih, mehnih korakov, kjer bodo pogumni sodniki naredili kakšne mehne korake v kakšnem konkretnem sporu, ki bo zelo prepričljiv, kjer bodo tudi zakonske spremembe bolj postopne. In to, kar je dozorelo v politiki, je seveda v mnogo čem dozorelo širše tudi med ljudmi. Tako da se ne bi bilo treba bati sodbe ljudi, seveda, če bi odločali v nekih razmerah, kjer govorijo argumenti, kjer se kulturno prepričujemo o tem, kaj je boljša ali slabša rešitev. Hvala. Hvala, dr. Ribičič. Še kakšno vprašanje? Blaž Kujundžič je moje ime. Jaz bi rad postavil vprašanje za en nivo višje. Namreč, kaj če bodo nasprotniki referenduma oporekali temu referendumu ne na ustavodavni, oziroma na zakonodajni ravni, ampak na ustavodavni ravni? Če bodo skušali sprožiti ustavodavno pobudo, ki bi zakonsko zvezo definirala zgolj kot zakonsko zvezo dveh oseb različnega spola. Ali je možno v tem primeru ta referendum preprečiti strani ustavnega sodišča ne na podlagi naše ustave same, saj se to tiče ustave, ampak na podlagi mednarodnih aktov, ki jih je Slovenija podpisala? Veste, da referendum pri nas, trenutna ureditev je takšna, ne vem, ali je dobra ali ne, ampak nima nobene vloge v ustavno-revizijskem postopku, se pravi v postopku spreminjanja ustave in ni mogoče torej spremeniti naše ustave na drugačen način, kot s tem, da se doseže najmanj dvotretjinska večina vseh poslancev v državnem zboru, se pravi najmanj 60 glasov od 90-ih mora biti za. Potem je pa možno, da 30 poslancev terja o takšni spremembi ustave potem glasovanje, ker je seveda zopet malo možnosti, vse veste, ne? Ni težko zračunati, da če jih je 60 za spremembo, da bo težko dobiti 30 glasov, ne? Zato, da o tem odloča referendum. Tako da je to mišljeno bolj, po mojem mnenju, kot neka potrjevanje odločitve v takih odločitvah, kjer hoče politika deliti so odgovornost za neko pomembno odločitev, kot je bil recimo vstop v Evropsko unijo, v NATO, kakšne druge zelo pomembne mednarodne in druge odločitve, kjer politika želi potrditev svojega enotnega prepričanja, ki ga je izrazila za dvotretjinsko večino. Ampak seveda ustavne spremembe pa niso orožje, ki bi ga lahko učinkovito uporabljali nasprotniki teh naprednih sprememb. Veliko se govori o zakonski zvezi, ne? Marriage equality. Pa vendar v Republiki Sloveniji že nekaj časa poznamo tudi v bistvu izenačitev zakonske zveze zunaj zakonsko skupnostjo. A ne bi s to predlagano novelo v bistvu Republika Slovenija ne samo stopila v korak z nekaterimi, kot smo prej rekli, modernimi državami, ampak jih na nek način
celo prehitela, ker ne bi šlo zgolj za zakonsko zvezo, ampak na nek način tudi izenačitev položaja zunaj zakonskih oziroma izven zakonskih skupnosti istospolnih parov. Res je, to je ena od mnogih lepih pleti tega predloga in te rešitve. Po mojih pač vedenju bi bili edina država, ki bi to uvedla, oziroma predvsem ne uvedla, prepoznala. In v tem je vrednost odločbe Ustavnega sodišča iz marca 2013, leto po referendumu. Namreč v njej je večkrat zelo natančno zapisano, da ni nobenega razloga, da bi izven zakonske skupnosti parov različnega spola razumeli in obravnavali kakorkoli drugače, kot izven zakonske skupnosti parov istega spola. Ustavno sodišče je zelo natančno opisalo bistveno podobnost obeh tipov skupnosti in utemeljilo, da zato ni mogoče razlikovati o zakonski zaščiti takšnih skupnosti. To pa pomeni, da bi vse prednosti, ki jih imajo izven zakonski partnerji oziroma po domače raznospolni pari, kakor govori tudi Ustavno sodišče s tem terminom namreč, ki živijo v koruzništvu, ne, v žargonu, imeli tudi istospolni pari, ki na isti način živijo skupaj. In je to danes pravzaprav najbolj pogosta oblika teh skupnosti. Vemo, da je v Sloveniji okoli 100 sklenjenih registriranih skupnosti, registracij, ne, iz razlogov tudi zato, ker nekih bistvenih pravic vendarle ta zripski je zdaj desetletnik v veljavi ne prinaša. Ne. Tako da, ja, mislim, da je poleg te nove dimenzije, ki jo zakon prinaša, sprejem takšne novele, eno prelomno dejanje, saj rešuje zelo konkretne praktična vprašanja, pa se ne bom spuščal, ampak tisto mi pa le ostalo v spominu, ko mi zadnjič prijateljica razložila, da je, da je njena partnerka, ki je torej ostala brez zaposlitve, ne more uveljavljati zdravstvenega zavarovanja po njej, ne? Medtem ko od njenega brata partnerka pa lahko od brata zdravstveno zavarovanje uveljavlja. In rekla, in viš, to mene boli. Mi dve sva zdaj, ena je brez službe in morava še to plačati. Ne? Torej, to so cela paleta nekih konkretnih vidikov je, potem pa seveda tudi ta simbolni. Ne? Mislim, jaz imam tak občutek, kolikor se s tem področjem kar intenzivno ukvarjam in iz razprav, ki jih imamo zadnje dne res veliko, da je dozorel čas na dva načina. Najprej tisti, ki že dolgo časa empatično pravzaprav razumejo položaj parov istega spola in lahko mislijo seveda o teh skupnostih dlje kot v kakšnih najbolj osnovnih asociacijah. In pa seveda drug moment, ki je prav tako pomemben, sposobnost govoriti o tem pravnem vidiku pravzaprav pravičnosti in enakopravnosti. Ne? In ta del mi je zelo všeč, ki ga zadnje čase tudi kdaj slišim. Ne? Nisem prepričan, če mi je všeč, mi je zadnjič nekdo povedal. Nisem prepričan, če se na neki osebni ravni lahko strinjam ali pa postavim v vašo vlogo. Ne? Da sem ga izval, pomislite, če bi se vi znašli v takšne vloge. Ne? Torej vloge nekoga, ki je istospolno usmeren in je v skupnosti z nekom istega spola. Vendar pa, ne, sem po temeljitem premisleku in pogovoru sam sabo, ne, ugotovil, da če želim ustrajati pri viziji pravične družbe, drugače kot to simbolno in zakonsko rešiti, ne gre. In zelo dobro je to slišati danes v Sloveniji in zelo dobro je to slišati strani predstavnikov parlamentarne, razširjene parlamentarne večine. Ja, mislim, da moramo stopiti še majhen korak nazaj in ne govoriti samo o tem, da gre za zakonsko zvezo ali pa za simboliko poroke kot take, ampak dejansko za uresničevanje pravic. Ne. Tu zdaj govorimo o tem, da ne samo ima nekdo pravico se poročiti, narediti ta slavnostni obred pred matičarjem in tako naprej, ampak dejansko to, kot je Miha omenil. Imamo tu zdravstveno zavarovanje, imamo cel kup ostalih socialnih in drugih pravic, ki jih trenutno takšni pari nimajo.
Kar pa je tudi bistvo, zakaj smo se sklicevali na odločbe ustavnega sodišča, je to, da je v dveh, v eni sodbi in v eni odločbi ustavno sodišče ugotovilo, da pravzaprav v svoji osnovi istospolni in raznospolni pari niso različni. Gre za neko skupnost, ki je v svoji osnovi enaka. Gre za neko vzajemnost, za neko skrb dveh oseb druga za drugo in to je bistvo tega, da se uveljavi enakost teh pravic ne glede na neko okoliščino, ki je osebna in se pravi, pravzaprav ne more biti osnova za kakršnokoli diskriminacijo. Malo še dodatka pri tem simbolnem in pri diskriminaciji na ravni vsakdanjega življenja. Namreč pri LGBT skupnosti je seveda primarnega pomena odprava vsakršne diskriminacije na ravni vsakdanjega življenja in šele sekundarnega pomena je po mojem to simbolno. Namreč pri naših nasprotnikih pa gre zgolj in samo za simbolno. Ne? In to je gromozanska razlika. Njim gre za simbolni red in za nič drugega in ne glede na to, da ta zakon, če bo sprejet, njim ničesar ne jemlje, nikomor ničesar ne jemlje, ogromno pa prinaša tistim, ki smo bili izključeni. Če pogledamo od leta 97, ko je prva ta delovna skupina se ustvarila, lahko rečemo, da se vračamo k svojemu izhodišču, glede tudi na samo vsebino, ne? To vrst tokratne pobude. Je to kar 18 let sistematične diskriminacije v Republiki Sloveniji, ki je zapisana celo v zakonski red od leta 2004 naprej z tem z RIPS-om. In kot ste vi omenil, zares pravna država seveda ne vzdrži diskriminatorne zakonodaje, torej ne more si privoščiti niti enega samega zakona, ki bi kakorkoli diskriminiral. Tako da naj poudarim, gre za predvsem implikacije torej odprave diskriminacije na ravni vsakdanjega življenja in seveda gre tudi za simbolno zmago, da se končno gre za simbolno zmago nas vseh, ne samo LGBT skupnosti, gre za simbolno zmago na vse zadnje za pravo demokracijo, ne? Kajti prava demokracija podrazumeva za res pravno državo in tako naprej in enakost za vse. Nasprotniki pa žal ves čas krmarijo samo in zgolj v simbolnih vodah in tukaj imamo neizmerne težave, tako da je prav neverjetno, kam lahko seže to simbolno in kakšno škodo lahko povzroča, ne samo toliko. Ma morda še kdo na tem mestu kakšno vprašanje? Če ne, bi pa jaz rahlo izval spoštovano komisarko, magistro Bulc, z enim preprostim vprašanjem. Kako od zunaj iz Bruslja spremljate dogajanje, razvoj na področju zakonske zveze in družinskih razmerij v Republiki Sloveniji? En lep pozdrav tudi z moje strani in dober večer vsem skupaj. Hvala tudi za tale izziv. Zdaj, če sem že bila izzvana, ga bom še malce izkoristila, predvsem, da se zahvalim za to debato, za to pomembno vsebino in morda tudi postrežem z nekimi podatki. Na nivoju Evropske unije se država za državo odločajo za te korake in vidimo, da je poleg že omenjene Nizozemske, ki je leta 2002 bila prva, ki je priznala tudi istospolne zakone, je potem sledila Belgija leta 2003, pa Španija leta 2005, pa Švedska leta 2009, pa Portugalska 2010, potem Danska leta 2012, Francija 2013, potem Velika Britanija leta 2014 in pred parimi tedni tudi Luksemburg kot zadnja v tej vrsti. In verjamem, da so to so tudi države, ki kažejo veliko dinamiko in kar je najbolj pomembno je seveda, da razumemo, da je v raznolikosti moč in da tiste družbe, ki so sposobne se soočati z raznolikostjo in raznolikosti tudi videti napredek in priložnost za razvoj družbe so tudi najbolj uspešne, ker raznolikost je tudi pogoj za kreacijo, za inovativnost, za oblikovanje novih pogledov, novih razmišljanj in seveda tudi novih rešitev. Kar se pa tiče Evropske unije, mogoče še par besed, seveda Evropska unija kot taka se ne ukvarja s tem vprašanjem
in ga prepušča, da ga države članice rešujejo same. Vendar pa vzpodbuja na vseh nivojih, seveda, da se eden od osnovnih postavk Evropske unije, ki je nediskriminatornost, na vsakem koraku manifestira, zagovarja in tudi o tem odkrito javno govori. In v zvezi s tem seveda je mogoče dobro poudariti, da je pač ta diskriminacija je nelegalna. In ne glede na to, za kakšno vrsto diskriminacije gre, naj bo to vezana na spolno orientiranost, na nacionalnost, na versko izpovednost, skratka vsakršna diskriminacija je nesprejemljiva in je mogoče že to pomembno, da se komunicira, da so ljudje zakonsko zaščiteni pred vsakršno obliko diskriminacije. In je že ta zavest, dvigovanje te zavesti in osveščanja na tem področju zelo pomembno, ker mnogo ljudi to niti ne ve. Zdaj, kar se pa tiče seveda obnašanja Slovenije in opazovanja iz Bruslja, dogajanja tukaj, kot je bilo že prej rečeno pri kolegici, ki je razlagala, da seveda za take korake se odločajo pogumni narodi in pogumne družbe, tiste, ki so dinamične in tiste, ki vidijo, da je treba seveda za to, da si lahko uspešen v družini narodov, odločno preprečevati tudi vsakršne fobije oziroma vsakršne diskriminatornosti, ki preprečuje eno uspešno, dinamično družbo, da se lahko razvija naprej. In iz tega stališča jaz lahko sem držim pesti, da se proces uspešno izpelje in da Slovenija stopi na stran in skupino tistih držav, ki je že premagala in te neke vrste omejenosti v razumevanju človeškega dostojanstva in pravice, ki jih imajo posamezniki na nivoju Evropske unije. Hvala lepa. No, jaz bi potem pa mogoče še za konec, razen če se ne bo vmes še kdo opogumil, pa le odprl eno temo, o kateri sva se z gospodom Lobnikom prej pogovarjala, namreč posvojitve. Mogoče za nekatere rahlo občutljiva tema, morda narobe razumljena, zdaj ustavno sodišče Avstrije je nekaj tednov nazaj spoznalo, da je pač prepoved posvojitve strani istospolnih parov neustavna in diskriminatorna, po drugi strani se velikokrat govori o pravici do posvojitve. A pa na tej točki sploh lahko govorimo o pravici, oziroma če predam besedo vam, gospod Lobnik, ko smo se ravno prej na tej točki pogovarjali, kako vi razumete to? Tako, za konec prihrani najbolj mogoče kontroverzno temo ali pa tisto, ki je do sedaj tudi bila deležna veliko razprave. In kadarkoli, mislim, da govorimo o pravicah in posvojitvah, se mi zdi ključno, da ves čas vemo, da govorimo samo o pravicah otroka. Ne? Pravicah otroka, ki je lahko deležen posvojitve. Namreč zaradi ne preveč dosledne rabe terminov morda v preteklosti, ne? Nismo razumeli celega koncepta kot tisto enakopravno možnost kandidiranja, kar pa ni isto. Ne? In to je bilo uporabljeno na nek način tudi v argumentacijah proti. Ne? Noben zakon ne bo nikomur prinesel pravice do otroka. Ne? To je jasno. To ponavljajo tudi nasprotniki. Ne? Govorimo pa o tem, da imajo lahko ljudje možnost kandidirati v skupnosti, v kakršni živijo. Ne? Zdaj pa kaj pa pomeni kandidirati? Ne? To pa v slovenskem prostoru pomeni en zelo konkreten proces, ki ga zelo usposobljeni strokovnjaki vodijo, pooblaščeni so za to, da mislijo najboljši interes otroka, kadar ga nihče drug ne more ubesediti, izločajo različne faktorje in na ravni neke empirije v Sloveniji, ne, vemo, da približno 500 parov vsako leto kandidira za status posvojitelja, se na nek način deklarira za to pripravljenostjo in da okoli 44, mislim, da lansko leto otrok dejansko realizira pravico, da so posvojenih s pomočjo
tistih izmed teh 500-ih, ki so jih pristojne službe, centri za socialno delo izbrali in jim zaupali to nalogo. Ne? In dejansko je tu potrebno videti tudi ta vprašanja, ki se odpirajo v smislu veliko strahov in skrbi. In jaz sem že večkrat rekel, da če mene kdo vpraša, če bi jaz želel, da bi odraščal v istospolni družini, je moj odgovor brez premisleka ne. Ker sem odraščal ob očetu in mami in se mi ta ideja zdi na nek način tuja v mojem življenjskem izkušnji. In prepričan sem, da večini izmed nas. In na to tudi nasprotniki ciljajo. Dokler se mi o tem vprašanju pogovarjamo skozi lastno izkušnjo, je jasno, da smo mi večinoma odrasli v tak, pač, družinah z očetom in mamo ali pa pač z enim od staršev, ampak da večinoma seveda ne, si ne moramo niti predstavljati tega drugače. Ne? Ni prav, da se poskuša seveda neke svoje strahove projecirati v javna debato o vprašanjih enakopravnosti in pravičnosti. In to se je v tem procesu delalo. Ne? Na tiste najbolj občutljive človekove intimne občutke in strahove se na nek način naslavlja ta panika, ki je prisotna. Ne? In po drugi strani pa moramo sprejeti neko realnost in ta je, da so ljudje ne glede na svojo spolno usmerjenost. In enkrat sem o tem nekaj pisal, pa morda nisem bil razumljen, ampak ne glede na svojo spolno usmerjenost so nekateri ljudje sposobni biti dobri starši in to tudi so. Ne? In da potem življenje nam postreže s celo serijo, Luzevis je prej rekla, mozaičnih, mi pravimo v Sloveniji, mavričnih družin. Ne? Življenje najde svojo pot. Ne? Življenje najde pot, tako ali drugače. Zdaj, kako se mi počutimo ob tem, ko se soočimo s takimi družinami, ne, je predvsem naš problem. Ne? In odgovornost neke demokratične družbe pa je, da naši občutki, ki jih v zvezi s tem, ko se srečamo s takšno situacijo, ne prevladajo in ne postanejo utemeljitev za različne vrste diskriminacij, šikiniranj in tako naprej. Ne? Tako da mislim, da bo tudi neka, bi rekel, praksa pokazala, zadnjič sem se zanimal za številke v Belgiji in nisem mogel verjeti, ne, da je do take situacije od leta 2005, posvojitev prišla malce kasneje, mislim, da prišlo v nekaj 4-5 primerih, ne, da to sploh ni neka taka situacija. So pa posamezni primeri, naprimer, če je otrok že odraščal v istospolni družini, kar v Sloveniji vemo za 15 primerov takšnih, torej družin, kjer sta dve mami in dva primera, kjer sta dva očeta. In če bi se, ne, otroku takih staršev, torej če bi se staršem takega otroka kaj zgodilo, bi morda pristojni službe v CSD-ju ugotovile, da bi neka podobno strukturirana družina bila optimalno okolje za takega otroka, glede na to, kjer je 3-4 leta vlašen, ampak to so špekulacije in tukaj so postopki in zato temu primerno majhne številke. Glede na to, da je bilo vprašanje izziv, se strinjam s prvim delom odgovora predhodnika in to še zlasti to, da je pač posvojitve treba gledati stališča otrokovih pravic. To niso tiste pravice, o katerih se zdaj pogovarjamo, ko govorimo o tem zakonu. Ampak, če pa govorimo o otrokovih pravicah, potem bomo pa v Sloveniji morali poleg instituta posvojitve zelo dobro razmisliti v nekem drugem institutu, ki ga pri nas nadomešča, in to je institut rejništva. To je pa ena zelo velika tema, zelo velik premislek potrebuje, niti približno mi ni jasno, kaj bi bile tukaj zakonodajne rešitve. Vsekakor pa tist trenutek, ko sam pomislim na te stvari, običajno najprej pomislim na ta problem, ki ga imamo. Posvojitve so bile jasno tisti prvi strah, ki je nastal na strani nasprotnikov. Ne? Se pravi, to je zdaj nek preveč. Ne? Ampak jaz mislim, da ne moremo govoriti o preveč, ko govorimo o enakosti pred zakonom in o enakosti človekovih pravic za vse. Se pravi, če gremo v izenačevanje pravice, v izenačevanje vseh
prebivalcev pred zakonom, moramo to iti do konca. Ne? In to seveda vključuje tudi posvojitve. Ampak, kot smo že slišali, ne govorimo o tem, da bo zakon zdaj uzakonil pravico, da bo nekdo avtomatsko imel nek, ne vem, neko prednost pri posvajanju. Gre za to, da ima nekdo, ki živi v istospolni skupnosti, možnost kandidirati v tem postopku za posvojitev. Seveda je potem vedno tle pristojna služba po zdajšnji ureditvi CSD tisti, ki odloča kaj o otrokovi pravici, da odrašča v primernem okolju. In mislim, da mora to ostati tisti cilj, ki ga moramo zasledovati. Seveda varovati pravice otrok tudi na drugih področjih in seveda tu je še veliko dela, ki ga je potrebno narediti v slovenski zakonodaji, ampak zdaj, če govorimo konkretno o tej noveli, tu gre za preprosto to, da se odpre te enake možnosti in potem moramo seveda graditi dalje, ker je veliko primerov še, kjer so problematika družine in ostalih področij še vedno v nekem deficitu in to je treba rešiti sistemsko za vse, istospolne, raznospolne, kakorkoli. Družine že obstajajo, kjer sta dva partnerja, pa dve partnerki, pa otrok. To pri nas že obstaja. Zato se ne moramo delati, da tega ni, da bo zdaj nekaj na novo uvedeno, da, ne, kar se pogosto sliši, vi sploh ne razumete, da nam se gre pa za te otroke, ker bodo te otroci zasmehovani. Te otroci že živijo med nami. Torej, ni stvar zakona, ki bo enkrat presekal, pa bo rekel, no, zdaj pa ne, piše v zakonu, da nihče ne sme biti zasmehovan. Ampak je na nas, da to dosežemo. Na nas, ne, otrok se ne rodi s predsodki. To je jasno, otrok, ne, otroku so privzgojeni predsodki. In kdo bo zasmehoval otroka? Tisti, ki bo slišal pač od svojih staršev, zato se je treba pač pri sebi, ne, zato potrebujemo tudi vse te usporedne mehanizme ponovnega ali pa nadaljnega osveščanja, izobraževanja, usposabljanja, da res ugotovimo, da smo mi vsi posameznice in posamezniki tisti, ki tvorimo to družbo. In da med nami ali pa mi se sami v tej družbi počutimo tako, kot nam družba daje. In drugi se tudi zaradi nas počutijo tako. Tako da je treba res pri sebi, da tega nam ne bo prinesel, ne odnesel noben zakon. In ne, ali bo danes sprejet, ali bo sprejet čez 5 let, ali bi bil 5 let nazaj. Družba je tista, ki mora delati te korake za to, da se bodo vsi v njej počutili vključene. Ker če se bodo vsi počutili vključene, bodo lahko aktivno soustvarjali to družbo. In potem bo pač boljša za vse. Morda še zadnje vprašanje. Zdravo. Jaz pa pravzaprav nimam toliko vprašanje, koliko željo. In sicer željo, da bi se do zakonodajnih sprememb in podobnih primerih prišlo ne vedno samo po zakonodajni poti, ne, ampak daj tudi po sodni poti. Namreč redna sodišča imajo možnost, da kadar naletijo na neustavnost, po njihovem mnenju, da je določena zakonodaja neustavna, da preko ustavnega sodišča dosežajo spremembo te zakonodaje. Ne. In kako predvsem ne bi profesor Ribičiča vprašal, poleg pogumnih sodnikov pa bolj splošne zakonodaje, ki ne določa vsega posebej, kako še pride do tega. Ne. Res je, da v parlamentu sedijo predstavniki ljudstva, ampak res je pa, da mora biti pravo včasih pred družbenimi spremembami. In podobno je bilo pri smrtni kazni, podobno tudi pri pravicah žensk, ne, da volijo. Torej, kako doseči, na kakšne načine, poleg bolj splošne zakonodaje, da bi to uresničili? No, jaz prej, ko sem govoril o majhnih korakih, ne, sem mislil tudi na to, da bi majhni koraki bili doseženi tam, ko pride do nekega spora pred sodiščem. In seveda zdaj sodnik, ko odloča, mora odločati ne samo po zakonu, kot smo nekoč rekli, ampak mora biti tudi na nek način sposoben odločati kot ustavni sodnik in kot evropski sodnik. Ne? Skratka, kot nekdo, ki ob slovenskem zakonu upošteva tudi ustavo. Seveda je tukaj, da ne grem v podrobnosti, in mora upoštevati tudi tiste mednarodne predpise oziroma sporazume, ki vežejo, s katerim je zavezana Slovenija. In on bi lahko prišel, ne,
In je prišel tudi v posameznih primerih, ki jih je tudi kolegica omenila, že tudi po sodni poti prišlo na takšen ali na drugačen način do tistih odločitev, ki niso bile predvidene po zakonu. Na podlagi pač takšne razlage, o kateri govorim. Seveda je pa ta zakon, ki je zdaj predložen, v bistvu jaz, čeprav razumem, njegov glavni namen je, da odpravi ta problem nekega, neke vnaprejšnje možnosti ali neke vnaprejšnje podlage za to, da bi nekdo bil v boljšem položaju kot nekdo drugi. Skratka, tudi ko gre za odločanje o usodi otrok, je diskriminacija prepovedana. In zelo mi je všeč to, kar je tukaj prevladuje, ne? Vsi so govorili na isti način, tukaj mora biti v ospredju interes otroka, ne pa status tistega, ki mu bo otrok dodeljen. Nekaj mojih kolegov je odprlo to, tu ste lahko brali pred kratkim tudi, je bilo tudi v časopisih, tudi na bolj poljuden način razloženo, da pri posvojitvi ne gre za pravico, ampak gre za privilegij. Ta razlika nam ne rešuje problema. Ne? Vse tisto, kar sem jaz danes govoril na začetku, ko sem govoril, da je treba uporabljati predpise, ki so ugodnejši za ljudi, je uporabno za razmerje med posameznikom in državo. Ko pride pa za spor, kjer imamo dva posameznika in več posameznikov, tam pa seveda te formule niso uporabne. Tam pa je vsakdo ima pravico do meje pravice drugega. In vseeno je, ali se dva sklicujeta na pravico, ali pa se sklicujeta na privilegij. Morata biti enakopravna in najbolj enakopravna sta seveda, če rečemo, da v teh sporih ne odločamo o njihovih pravicah, o njihovih privilegijih, ampak odločamo o interesu otroka in o tem, kaj je najboljše za otroka. Upam, da ste si razjasnili kakšna vprašanja, ki ste jih imeli. Jaz bi se na tem mestu gostom najlepše zahvalil za udeležbo in konstruktivno razpravo. Vse ostale pa tudi vabim, da še malo ostanete, se podružimo v neformalnem krogu in mogoče še kakšno vprašanje rešimo bolj na individualni ravni in seveda se vidimo na naslednjem srečanju kluba SMC. Hvala lepa.